Kakšen je vsebinski koncept foruma Tomica, s kakšnim namenom je bil ustanovljen? Ja, prvo z namenom kritički rezonirati delo in življenje Fulvija Tomice in njegovo sporočilo, njegovo kulturo. Konsekventno tej primarni ideji je tomicijanstvo, bodi rečeno tako, kot ena ideja, ki sem je razlagal prej, ko sem govoril o Tomici, ki seveda širi horizonte do naših časov, nazaj v zgodovino in na širše prostore naše zgodovine, naše kulture, kaj pomeni germanski prostor, alpski prostor, panonski prostor in seveda balkanski prostor, južnoslovanski prostor, ne samo istarski, ne samo slovensko-hrvaško, italijanski. To je ideja dati ljude skupaj in omogočiti z tem, kaj zagovarjamo v literaturi, v kulturi, v znanosti, bliskost, prijateljstvo, interes, zavezništvo na Jadranu, na Srednji Evropi, na Balkanu. Kakšne teme prinaša letošnji forum Tomica? Kakšna vprašanja odpira? Mogoče, če lahko izpostavite, tista najbolj zanimiva. Ja. Poglejte, tema je splošna, ne, in pomalo ironična in dvosmislena. Ne, kaj to pomeni pravica, iluzija ali utopija? Seveda, da pravica, kot so je razumeli naši stari, ne zakon ali sodišče, ampak pravica ljudska, ne, je nekaj, kaj je človeku imanentno. Brez pravice človek ne more živeti. In potem, zakaj smo rekli utopija ali iluzija? Ja, iluzija je, da pravica obstaja, tako kot bi si človek želel. A utopija je mogoče ista stvar kot iluzija, samo utopija je dosegljiva. Utopija je, da živimo vsi skupaj prijazno po zakonu teh starih pravic, ko že nismo vedeli niti pisati, niti brati. Ja.